Velinka mi je dala izziv, narediti moram splav iz lesa v gozdu in ga uporabiti na novo. Brez problema, ta splav bo plovn, kot če nič ni bilo plavno. Boste vi videli, da Roška je nas splava narediti. Dobro. Vse to nismo posneli, ne? Vse, če ji daš več skup, se pol to gor drži, ne? Jam to ti štor vzel. Vse štor je lesen, ne? Nika, ona tudi zna z lesom. Nika? Tau! Mi pomagaš narediti splav, ti obvladaš les, kaj ne naredim? Mogoče bi ti predlagala, da lahko poiščeš kar kakšen star les, ki ga lahko re uporabiš. Pol pa kakšno orodje boš rabil. Pa pomoč. Pa pomoč, ja. Kaj pa te čim grem delat? V redu, hvala ti. Ok, večno. Ajde. Prisežem, da mi je na naklonu 5 stopinj spodrsnila. Jaz bom Evo poklico, ambasadorko Belinke. Oni znajo z lesom. Kje bi ti svetvala, da premažeš cel splavo, ko boš vse naložil skrb, z kakšnim oljem? Ok, bom. Jaz pa nisem za šume. Opala, bajta, les. V to jaz rajem, ne pa ono ždrobje v šume. Dober dan. A vi ste taborniki? Moram narediti splav, ki bo dejansko plul po Bohinjskem jezeru. Mi še špage rabimo, ne? Ja, imam jaz špage. Hvala. Ta paleta po moje ne je kar stala na vodi, ne? Mislim, ko me še gor bo se podnukal, jaz imam 95 kil. Les. Še več lesa. Kak začneš žagat? Gled to. Če pa se mi zdi, kot da ne moš nikoli zares začet, gled to. Jaz sem že ful zmatran. Ok, zdaj pa jaz to skup zvezo. A to moš zvezati tako kot vezalke? Veš, kaj je malo počil? A bi mogoče meni čist malo pomagali. Ok, kaj pa moramo zdaj narediti? Fanti, a vi mene, bom jaz malo nadziral. To nič ne drži. Hočem ti povedati, stari, pravi, splavi imajo sode, sode. Ne pa te neke. A boš sam naredil? Ja, ne, v redu je. Ok. Fanti, jaz nem sedu na tej paleti. Ja, imam stol. Jaz hočem udobno sedeti gor. Ej, kar fajn je biti tabornik, kaj? Ni mi hudega. Zdaj pa Roška to pelo. Vse moram sam. Avti nas bojo zgazli. Zdaj pa stolčka gor, pa gremo, akcija. Mater, sem splav naredil, je. Kosi nor je mrzla. Jaz nikam ne bi nikoli prišel. Kako bom padel nazaj, pa se v tunko. Ej, to je najboljši splav v Sloveniji. Na Bledu naj tiste plajtre vse stran fuknejo, pa bojo Roškareve splave najeli. Pa v te fajn plačaj, ker to je najboljši splav. Kolega, tebe ne zebe zdaj noč v noge. Meni se zdi, kot da so mi otrpnile od mraza. Taborniki so zakon!